Jaz sem se glih spravila, da grem po jesenskih nakupih. V bistvu ne bom toliko nakupila, verjetno, ker že imam ful stvari. Bom pa sigurno neke stvari, mogoče ne bom uporabila, pa jih bom nesla v Nemčijo, ker bom tudi tam nekaj cajta preživela, pa bom tudi tam rada malo vzdušja. Tako da, sigurno, če bo kaj res zanimivega, bom kupila, ostalo vam bom pa malo bolj pokazala, kam je kjer trgovine. Moj plan je, da grem v Pepco, Teddy, Sinsay. To so te moje glavne, katere bi šla, mogoče še Kik, pa Primark, pa Ikea bom pa verjetno malo kasneje šla, ker se mi zdi, da še nimajo toliko stvari, če se ne motim. Tako da upam, da se veselite to kot jaz, ker je ful vroče. Jaz sem rekla, moram se malo bolj jesensko obleč, ampak nočem zgoret, ker je pač vedno 30 stopin in se mi zdi, da mi je fajn ratalo. Torej te hlače imam, ki so tako malo zelene. Imam pa ta top, ki se mi zdi tako fajn jesenski, torej te flowy hlače, da je na vroče, pa ta top. Kratki rokavi, imam torej v špango in ja, pa črne mucice, ker so črne mačke take Halloween oziroma jesenske. Tako da, tudi moj outfit, ne vem, koliko sploh vidite, moč bi mogla vam ogledalo pokazati. Ok, gremo, mislim, da v prvo postaja Teddy, ker se mi zdi, da imajo tam največ stvari. Oh, cute. Zdaj sem mi preč oranžne, a te mucice, ko jih je bilo ful več v onih drugem tediju. To se že začenja božič, zato vam pravim, zakaj grem jaz prej v trgovino, zato ker nočem, da pride božič. Prednes, veš, bom te dve grilandi kupila za, oziroma ne. To bom bolj temno. Rdečo. Tu imaš pa nekaj, no, so bolj šopke, ja. Tam je lepa sem, koliko je ta, 8. Mislim, da je nekaj takega. Jezuki. In so te gobice tako želiš. To je vse, kar ima tem bebko, to jaz ne razumem. To se ljubljanjem. Zgleda na vse trgovine istice dobijo stvari, ker pač tukaj je skoraj nič. Mislim, v primerjavi z drugim tedijem tukaj ni bilo nič. Pa tudi, ko sem bila na Koroškem, v tediju je bilo ful več, tako da ne vem, kaj se dogaja. Pepco pa še slabš, tako da gremo v Mercator Šiško v Pepco in tedi. Mislim, nekaj sem dobila v tedi, ampak ja. Moram pa zdaj v Miller pa v Hofer najprej, pol pa gremo v BTC, še v Sinsay pa ja. To sem že zanč gledala. Je ful šeč. Ful imajo več stvari tukaj. To mi je dobro. Pa to. To pa že imamo eno. Zdaj se mucike. Ta duhec je dobro. Velik. Čarovnica. Kjeri nohti. Mica, bučki. To je taka mini verzija tega, kar sem zdaj kupila. Kosnjaki. Nema ravim te. Skjeve. Ima je ful več tih. Kako se reče temu? Ima je ful več tih vejic pa tega. Cute. Koliko je to? 12. No, ima se vam sam zdi, ali je zadnjič bilo ful več stvari, ampak zdaj, ker naenkrat božič. Ok, never mind. Ampak ja, tu jaz sigurno malo več izbira. Ja, prosim. Ful je zanimivo, kako imajo tedi že pač te božične dekoracije. Recimo v Pepco tu imaš pa par teh jesenskih, tak če vredo pogledaš, drugače ne vidiš. Me prav zanima, če v Sinsay sploh imajo kaj, pač na spletni strani vem, da imajo, zdaj pa nama imajo v fizični trgovini. Pač jaz ful rada grem v fizično trgovino, ne
to izkušnjo, da grem, pa si malo pogledam najprej, tak vse na enem kupo in obočine bom pa še enkrat šla. Itak, kot sem rekla, Primark pa Ikea bom šla enkrat kasneje, pa bom po moje zihr še v Pepko šla, zato ker se mi zdi, da Pepko bo še imel več stvari, ampak ni toliko zgodniko pa tedi, kar je cool, ampak ja, tak da bom imeli dva ta, se reče, iz leta za jesensko dekoracijo. Sinčaj! Majca mi sicer ni toliko všeč, ampak te hlače. Poglejte. Oh my god. Poglejte te lučke, sem Mika meni to ne bi dovolilo. Koliko je? 7 euro pa lučka je, sem raviš baterijo. Te svečke, warm pumpkin, apple pie. Ta mi bolj šliši, ampak ta je pa bolj jesenska. So pa 3 evre pa pol. Ta je sicer bolj božična. Autumn morning. Sera vod, to je ful. Bi glih cote brala. To sem videla in sem to vzela. Excuse me, embroidery. Excuse me. Oh my god, cute, kaj pa to? To je pa kar tak. Kaj je to? Steklo žal ne bo šlo. Apple cinnamon. Again, božič. Mislim, on je osebno. Kaj je to? Ta res po jabki zšifra, ampak... Ima je tudi dekica, si res ne rada več dekica, ampak sem tak, da vidite. Pa zapoštro, ampak nam zlato mi. In pa imamo tudi take bolj kuhinske stvari. Tam je skoraj malo bolj cute kona, ko sem jo vzela, ali pa tudi ne. Mislim, so cute, ampak ne, tudi lepa, bolj imaš te za servetke držati, to sem lani že kupila, imam še ene. Imaš Hello Pumpkin in bolj imaš za čaj te filtrčke, bolj imaš to, ok, to je malo too much. Bučka spečala, to pa ne vem kaj, plastično, plastično. In, ja, ne vem kaj je to. Servetke, kjeti. O, te so ful lepe, te. Sam ne rabim šalce, sem že vzela šalce. Cute. Definitivno se mi zdi, da bi imeli več stvari, vsaj na spletu jih imajo zato, ker se spomnim lani. Da bo si jih še en trip naredil. Witch's brew. Drink up witch's, oh, drink up. Ja, cute. Imaš stikerje. Scratch mask. Ki lahko si pobaril svojega squishija. Kako dobro. Ali pa svojo torbo. To je bolj za otroke, ali ne všeč. Tako je božične, že imam teh, pa še nimam. Halloweenčič. Se mi je skor te bolj všeč. Waffle tea towels. Šte so bolj take za celo sezono, mogoče. Te so bolj Halloween. Bo je to boljš. Evo moj nakup. Mika! Ti prav pa, si ti zraven, vse boš porušila, ej, ojoj. Torej, meni se ne zdi, da sem toliko nakupila, ampak, ja. Te 3 muce sem mogla vzeti. Zadnjič sem si to kupila, pa sem rekla, da je morem med vse mucice, ker so pač mucice, Mika, lej to, prijateljce si dobila. Ta ima bučo v... Oh, ti boš se dovrgla, Mika, pazi, de. De, pazi, de. Priznaj si. V glavnem, ta ima, ta je čarovnica, ta je kao rdeča kapica volkec oziroma hudiček, ta je vampir, ta je pa, ne vem, ta ropar, ki ima to bučo v gobcu. To je Teddy. Te 2 verigi sta iz Teddyja, kot sem rekla, nekaj bom vredno še v Nemčiji uporabila, nekaj tu. To mi je bilo ful všeč za Halloween, tak za na steno dati ful cute ta duhec, znam koliko je bilo 2 evra.
ta buča mi je bila res lepa, taka rdeča bolje, nimam še take. Pa jaz sem kar zabarvena, bom rekla jeseni. Ne, one ful, ful oranžne, ta je mogoče mi malo preveč oranžna. Ampak v glavnem, taka barva mi je ful šeč. Torej, tedi, to je primark, teda to bomo dali stran. Te mucice so tedi, to je tedi. Te so bile na vrtnem modelku, tako da sem bila nek popust. Te dve govici pa jih bom mogoče kar zumela, ker so take težke. Dobro, iz Millerja. Se mi zdi, da sta taki jesenski barvi, sta ta dva laka od Essence. In a wild crocodile in brick or treat. Se mi zdi ful cute, take res jesenska imena in barve. Pol imamo tukaj Pepko. Te dve šalčki sta Pepko, pa ta, ko je, ne vem, v bistvu la za juhico, ali pa za, jaz si kar predstavljam, kako bučni juho not, ali pa čaj si lahko narediš, ali pa tudi eno veliko kavo, ali pa kakav. To dvoje je iz Primarka, se mi zdi, da, da so take fajne servetke, tudi za kruh recimo peč, pa taka fajna barna paleta za jesenje. One Halloween sem bila rekla, da ne. Pol eno to svečko sem zela, neko podobno sem si lani kupila, po moje še manjke v kleti, ker nam čist ni uporabila. Ta je malo drugačna, pač dizajn, ampak ja. V Sincaju v bistvu nisem toliko najdla, sem pa na spletu ful več stvari videla, ampak ja, ta apple pie, torej jabočna pita, ful diši, pa ta v bistvu gobelin oziroma vezenje, ful je po Ani, to moram res se loti čim prej, da bo končano pred dejansko sezono. In bolj imamo te crne mutiko. Kaka ljubica, vjedla ti, Vjedla, lego si lepa v te dekoraciji, ti najlepša muca. Lego, ko mucic sem prinesla. Jaz mislim, da je to moj najljubši nakup danes. Mogoče naslednji je to, ampak ta, ja, vse je cute, ampak ne vem, ko vam čakam, da bučne juhu iz tega. Mika, si ti tudi tako navdušena, ko jaz. Poglej jo, ona se je kar vlegla, ciknodla. Juhu, cute. Ko pa vidiš? In okraševanje se začenja. Zdaj, jaz ful rada si naredim kak mood board na Pinterestu, pač poiščem slike jeseni, ko me inspirirajo, pa da se malo pripravim, da dobim občutek, kaj sploh hočem. Tukaj sem si vse stvari, kar jih imam, nove in stare iz prejšnjih let dala na poslo, da vidim, kaj bom uporabila, kaj ne, in moram reči, da sem skoraj vse v bistvu uporabila. Pol stvari se ti nabere čez leta, ni to, da vse kupiš v enem letu, ampak ja, tako počasi nabiraš in pol kaj dodajaš ali pa daš stran, ker ti ni več všeč, pa pol kje druge porabim. Kot vidite, imam ful nekih bučk, so sicer male različne barve, ampak ne grejo vse na eno mesto, tako da nima veze. Tu sem tudi moje Lego kocke, ki so primerne za ta čas dala ven, sicer so malo bolj Halloween, sploh ta mačka, ampak mogli tek fajn zgledlo tam na mojem računalniku. Pol je jedilna miza na vrsti, tukaj v bistvu nisem kaj dosti spreminjala od lani. Uporabila sem se, ker sem že imela ta vaza in tako šara sta mi tako všeč, tudi pol za božiči uporabim sem druge stvari dam not. To sem dala to suho, mislim, cvetje, zelenje, ki ni zeleno, v vazo, ki bom, to bom pol kasneje uporabila v dnevni. To sem dala te ful lepe rože na to vazo, lani sem jih kupila, mešanica nekaj je. To se Mika igra seveda z rastlinami. Da, to je to za jedilno mizo in pol v dnevni sem uporabila isto kot lani to verigo, z listi pa še ene lučke sem zraven imela. Leto sem pa še dodala eno verigo, ki je malo drugačne barve in se mi zdi, da tako malo bolj polno zgleda pa malo več dimenzije ima, ker sta različni barve, pa še malo daljša je ta veriga. In pol glede na to, da je tudi ta veriga take barve, sem rekla, ta buča bo zraven pasala, ta malo bolj rdečka sta, tukaj vidite, da sem zamenjala vaze, skozi malo oprobavam in kaj premislim in to je čisto ok. Pa si moraš nekaj postaviti na svoje mesto in pol videti, da ti je všeč ali ni. Ta del mi je ful všeč, malo knjigic, nakup te Harry Potter knjige in pol ta ful lepa buča. In pa moje trnovo rubidovje knjigice otroške, ful sem rada imela to risanko in ima vedno na polici. Tisto, ko piše Hello Fall, sem pa sama naredila.
Spet sem prinesla nazaj moje Lego kocke, te Harry Potter knjige in pa ta Haunted House in se mi zdi, da tako paše vso to dekoracijo. Seveda je bilo tudi kauč treba, bom rekla, preobraziti in uporabila sem te prevleke, ko jih imam še od lani. Take malo oranžkaste so, ono rumeno sem se pa bolj odločila, da ne bom in sem kar obdržala ta poštič s pikicami, ker se mi zdi, da ima že take barve jesenske. Kar se tiče deke, uporabila sem to, ki jo že imam, sicer je malo potrgana, ker jo Mika rada masira in pol kasneje bote videli, da sem v bistvu uporabila drugo deko, ki sem jo kupila, tako da ja, to je pač okraševanje skozi 3 dni, a ne, in so se malo stvari spremenile vmes. In to je pol končni izdelek moje dnevne. Še tukaj na košaro za dekice sem dala eno tako mini dekoracijo. In seveda moja slana stena, ki jo vsakič okrasim za različne te letne čase, zato ker je tudi na nek način moje ozadje, ko streamam. Leto sem se odločila, da jo bom še malo bolj popestrila za jesen in bom dodala še sončnice. Sicer sončnice so take bolj poletne oziroma rože za konc poletja, ampak se mi zdi, da barno ful lepo pridajo in sem pomešala listje in sončnice. Na koncu sem dodala še sicer neka taka jabolka, ker se mi tudi zdi, da je dosti jesensko, mogoče malo bolj zgodne jesensko. Seveda malo za vzdušje treba prižgati svečko, da še vonjave naredijo svoje in to je v bistvu ta jedilna miza in ozadje. Pol tukaj na hladilniku si rada tudi okrasim. Najprej sem v bistvu dala sem te buče gor, pa to zelenje, ki sem ga pol dala v dnevno, oziroma ste videli, da je boljše v dnevni pasalo. In pol sem se odločila, da dodam to verigo listov in eno novo vazo z še več listi, ki jo bom tudi pol pokazala, ki jaz njo kupila. Vedno sem si želela imeti ta kavni kotiček in končno zdaj ga imam, ko imam ta kavni aparat tudi in sem rekla, da obesim te šalčke gor. Za malo dodatne energije sem si še naredila kavo prvič v taki bolj jesenski šalčki, vidite, da imam tudi spatulo zdaj, čiste macko in pol seveda ta šope, ki ga imam vsako leto tukaj z različnim listjem, da imam malo različne dimenzije in ta moja bučka posodica prav lepo paše zraven. Še gobica, pa par teh malih bučk sem dodala, dokler ne dobim ta pravih. Jaz si vsake tok tudi rada naredim tako dišavo, v bistvu z različnim sadjem in začimbami, da pričaraš to vzdušje, isto naredim po zimi. In sicer tokrat sem uporabila jabko, pomarančo, cimet in klinčke, lahko še kakšne druge začimbe dodate. Da pa ne pol to zavržete, jaz recimo si naslednji dan dodala vrečko čajenot in sem to spila, ker pač je vse jedilno, a ne, in res naredi tak fajn von v stanovanju. Ful sem vesela, da sem si te bolj, bom rekla, neutralne servete izbrala, se mi zdi, da so res take jesenske, ampak ne preveč šajnajo. Seveda vsako leto si naredim sama začimbo pumpkin spice, zdaj eni naredijo malo bolj komplicirano, mislim komplicirano, pač jaz naredim enostavno cimet, klinčki in muškatni orešček, dam 2 žlički cimeta, 1 žličko klinčkov in 0,5 žličke muškatnega oreščka. Ah, pa tudi janež dodate, se mi zdi. Končni bil čas za hrano, zdaj sem jedla prav prvič malo bolj gurmansko kosilo in sicer pire s hrenovkami in špinačo, ampak sem se vse lepo fajn naseklala, tako da uživite v kuhanju.
Dobar dan, jaz sem se včera vrnala nazaj s streamanja, torej imela sem 3 dni čisto pauze. Sem pa nazaj, po stanovanju imam dekorirana, tako da življenje je zaenkrat cool, se kar boljš počutim. Danes za kosilo, da vam pokažem, imam kuhan krompirš, ostanke včera, tu imam bučke, ko mi jih je mama zmrznjene dala, zram sem umešala 2 jajci. Tu imam še ostanke špinače, isto včera. Da to bom zajedla, to si bom malo tak speštala, ampak je tak krompir je ful mehek, tako da ni panike. Prej sem jedla poporovo juho, zdaj sem nazaj v snemanju. Tam sem imela zgodni stream, tak da ura je 26 in jaz sem 5 naprej konc že. In plan je, da to pojem. Šla bom na en sprehod pol, pa na hitro trgovino, ker rabi mene začimbe. Kaj sem še rekla, da rabim, sem že pozabila. A je kruh, da bom lahko jedla sredico kruha z jajci jutr zjutraj. Pa Mikici se posvetita, ne? Ja, to je najbolj pomembno. Ja. Izi roli boli? Roli boli bo? A bo roli boli? Oh, she's getting ready. A bo roli boli ka? Ter kaj po cesti, ko ste že začeli šolo, želim vam lepo, uspešno novo šolsko leto. Jaz sem se vedno bolj veselila začetka novega in v šolo sem hodila večino mojega življenja do zdaj. Zdaj že 5 let nisem v šoli oziroma na faksu. In malo pogrešam ta začetek, vse na celo šolo. Ampak ta začetek in pol vedno tak cajt začne me zgled te videe, ko se punce selijo v te študentske domove ali pa te back to school videe so mi zanimivi in sem zdaj glih eno najdla, ko napisala sem Move in my dorm in sem prvo kliknala in zdaj ogledam, kak se je uredila vse in zdaj prvi dan, kak preživla tam pač. Tak mi je cool, zanimivo. Ful ga seka sonce, ker sem dala ono streho ga. Gdje ima fajn zadi lučke. Mislim, da smo še jedna taka, ampak. Lučko sem si kupila. Jaz sem navajna grist lučke. Ni ful čudno in se matram. Čokolada sem dol s prsti vzela. Zadnje stvari še grem za jesensko dekoracijo in sem se vzela granatovo kavo malo za upestritev, druge tak si ne morem privoščiti, ker ne smem jest. Čeprav krompirček je še kar mehek, no to bi lahko. Ampak, ja, rabim eno vazo, malo suhega cvetja še, ker mi manjka ena stvar. Pa ene šalčke si ful želim, ko sem jih videla v Pepkotu, ampak jih še nimajo posod, ne vem, kaj se dogaja, vsak Pepko je drugače v glavnem. Pa bom videla mogoče v BTC več izbere, če še ni pobrano. Bom šla pa še enkrat Sensaj pogledat, če so že kaj več dobili, ker sem glih pred Sensajem, ampak grem najprej laufam v Pepko. Primark bom še enkrat šla. Ker sem imela eno lepo dekico in eno to, eno tako jesensko dekico imam to, kar je rasto, ampak je cela uničena, ker je umika masera, ampak se jo bom še vedno imela, ampak eno malo lepšo bi imela. Evo še zadnji nakupi, dobila sem vazo in to res tako čudovito, zadnja je še bila, a ni lepa barva, taka malerjavka, sto oranžna, opečna ta rečimo. Edino, kar sem hodila malo bolj neutralne te rože za vazo, ampak so bile tak drage, pa čist malo, take tanke so bile smano, ne, in sem bolj pač te oranžne kupila, ampak mislim, glede na to, da je vaza bolj temna, bo lepo prišlo, ne bo too much. Dok rožniček sem kupila za kakaj kekse ali pa za kaj manjšega, ker ful je bil lep. No pa dekico, kot sem rekla, ono imam čist trgano, pa eno malo boljšo rabim, tako da sem si to kupila in sem si ful lepe barve. To sem kupila s crnom, a bi pobarvala malo, malinko sem natemnejša, ampak to bom imela pa za one buče, ko jih bom sama naredila, da bom dala jih pol not in bo je taka lepa dekoracija v škatljici. To je bilo Pepku, no sem 2 evrov, ker pa lepa taka.
To sem si pa iz žalosti kupila, ker spet nisem dobila one šalce, ko bi bila 2,5. Sem pa to gobo šalco si kupila, pa še slamcoma. Pa še lahko bi jo tudi imela kot vazo, če se naveličam pit ali pa kaj. Tu imam pa en organizacijski tudi predalček, sicer je za, mislim, da je za hladilnik, ampak jaz bom to uporabila za nekaj druge, ker imam nekje ful nekih drobnih stvari, ki jih nimam, ker tako imam metane v omare. Tako da, ja. Gurmanska večerja. Jaz sem dala pa omrzlo vodo, da se lepo raztopi. Ne v grudic. Molly May spet objavila. Ne vem, če spremljate, ampak zelo popularna in pravkar se je razšla s svojim zaročencem, s katerim ima otroka. In še en dokaz, da ne idealizirati ljudi na internetu, nikoli ne vemo cele zgodbe, tudi v meni recimo. Ne, da kaj skrivaš, ampak tek nasploh včasih se ti zdi, oh, kak je od nekoga življenje enostavno, kak se ima fajn, vse je cool. Mislim, hvala Bogu, če je, ampak vsak ima neke težave, tak da se ne počuti, da jih imate samo vi in ja, važno je, kak odnos imamo do teh težav. In ona je taka super punca in nažalost se je to zgodilo, kar se je, zdaj pač gre dalje, ona kar se ima, le jo, bravo. Ful sem v bistvu nadušena na tem, pa pogledajte, kak dekica fajn zgleda, ker jaz sem svetli kauč in se mi zdi, da ta temna ful bolj zgleda. Ampak zdaj mi je pa sestrična, ko sem ji to poslala, rekla, da ji to ful napačno zgleda ta kozarc in zdaj ne morem tega ne videti več. Mineja. Spet sem celijo, ker je treba iči vem in pobrati. Ful se veselim, malo me je strah, ker sigurno bo malinko zbolelo vredno, ampak že hujše stvari čez dalje. Pa tudi malo se bo že videlo, kak pa kaj, tako da upam, da so dobre nujce, oziroma, ja. Zdaj je še malo hitro, ampak vse, no. Ok, update. Dobila sem pošpricano nekaj, za, da malo umrtvi in je ful močno, tako da še vedno sem malo šivico pobrani. Malinko se je bolelo tukaj na eni strani. Rekel je, da zaenkrat zgleda dobro in da če bo šlo tek naprej, bo super. Malo sem, me je skrbelo, kaj bo rekel, mislim, kaj če reče, da je ful slabo, ne vem, jaz se ne spoznam, ne. In ja, zdaj imam čez 10 mesecev pregled, zdaj si moram že dlesen začeti ščetkati, zdaj sem si sam tak pač tam, ko je zob, pa dlesen, tam sem si tak ščetkala, ampak prav grče z dlesen, pa nisem šla razen s palčko. Zdaj pa sem rekla, veš kaj, odselil sem, Pepko je tukaj, grem v lov za ono šalco, ko jaz tak ful hočem in dobila sem zadno. A ni to najlepša šalca jesenska? Ta tekstura, oblika, v bistvu je na not ta oblika na zun. In pol te liste. Jaz sem bila v nejem 4 pepkoteh, ne samo enkrat, 2. In ali sploh niso imeli. Včera sem bila v BTC, je bila pobrana glih. Rekla, 2 smo še prej imeli. In to sem zadnjo zelo celi dobila. Hotla sem še eno zelo za sestrično, sam ne morem, če ni. Edino, kar ja vidim, da so nalepke, ker tako da me ima lahko ustroj, da bo ful je lahko. Bo če res ženske smo res malo obsedene s temi šalcami. Zdaj se bo še dobim z enim kolegom, ko je recimo da v bližini tukaj in gremo na kavo ali pa nekaj, pol pa nazaj šibam Ljubljano. Dež pada. Sem tih domov prišla. In gre dež. Čudovite. Končno zvoki dežja, malo vetriča zapihalo. Bonsaj se lepo tušira. Drugač pa v Pepku to sem to že enkrat videla. Malo se mora še poravnati edino. Torej, podobni stil, ko ono, ko imam poleti. Malo je tema zdaj, ampak barve so bolj take jesenske. In sem rekla, dej, znižano je bilo na 6 €. Ta stena je itak že tak prazna, ker nimam nič tukaj. In se mi zdi, da paše. Tako, ampak ja, zdaj je tema zaradi dežja. Ček, da pokažem. Luči, kaj Miki? V glavne se mi zdi, da je cute. Zdaj sem dala to, to je bilo tam. Sem dala zdaj nad moj računalnik, ampak še vedno nisem čist zadovoljna, ker se mi zdi, da je preveč. Tam imam 2 luknici, pa ne vem. Lani sem nekaj naslikala, pa mi pol ni bilo več šeč, tako da mogoče nekaj na nov naslikam. Zdaj se ne mudi.
Zdaj pa si bom naredila kavico v novi šalčki. Mislim, ne razumete, kak sem jaz navdušena zdaj. Pa ta čaj si bom naredila plahtica, ko mi ga ena gledalka priporočila. Ker včera sem že spila eno šalčko, danes bom si dve naredila, zato ker počasi bi menstruacijo in pomaga za krče. Zdaj bom tak zares probala, no. Je pa res, da nimam čist vsakič krčev, tako da bom lahko poročala, ko bom to več mesto skupaj probavila, ne zdaj. Tako da, sem čaj naredila, pa kavo. Prala sem si glavo, make-up si naredim, ker vam strim. Danes bomo to delali. To sem si jaz enkrat že kupila leta nazaj. 3 leta nazaj. Pa sem to naredila na strimu. Pa nekaj kminite klepo zraslo, ne vem. In pa mi je to Josh kupo, če ste gledali en od mojih vlogov, ker ni vedel, da sem jaz že to imela. In sem, ono, škaj, se sploh ne pritužujem Harry Potter, tak ne terari, kak se reče, raslinjak. In v bistvu najprej vliješ gips, pol pobarvaš, pol tukaj nasuješ vse stvari in posadiš not semena, tak da to danes delamo na streamu. V bistvu danes bomo sem tak gips del naredili, jutri pa pol ta zabavn del, ko bom pobarval in tak. Tukaj je moja situacija, naredila sem, kar sem imela. Zdaj pa ja, počasi se vse spravim. A ja, pa jaz moram nekaj. Ne vem, kaj bi jedla. Malo mi smankuje ideja, ampak počasi si bom lahko že kaj več naredila. Samo da je mehko, a ne? Tako z veseljem sem monterala ta video, še bolj z veseljem sem kraševala, leto sem še malo bolj hitra kot ponadi, zato ker pol me vmes ne bo dolgo cajta in, mislim dolgo cajta, ja, skoraj 2 tedna in hočem res izkoristiti to. Upam, da sem komu dala te jesenske občutke in da imate fajn september, zdaj se bo počasi hladilo, tako da bomo res imeli ta občutek. Upam, da ste uživali, če ste lajkite ta video in ja, se vidimo naslednji teden, čau! Missing someone.